Вот снимаете, а знаки не видите? Какие знаки висят? Это выделенная полоса для общественного транспорта. Hello. Кто-то. Твой первый? Другий тест? По-русски тоже. No, English. Hi. I give you a form, Okay. fill in, and present to me. Okay? Let's go. 2 hours later. Stari, v Rusiji smo. Hello. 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 Сами снимаете, вообще классно. Okay. Здравствуйте, инспектор ФИБы. Вот снимаете, а знаки не видите? Какие знаки висят? Это выделенная полоса для общественного транспорта. И вы когда подъехали, говорим, поверните направо, а вы еще снимаете. Mislim, kolikrat lahko rečeš, ej, jaz grem s Tolijem na sprehod v Azijo. In pa rečeš, jaz grem s Tolijem na sprehod v Evropo. Pravzaprav je to en velik mejnik na naši poti, zato ker kolikrat pa prevoziš to mejo. Če že ponovadi preletiš, da se postaviš pa takole prav na širok, če so na sredini, pa da rečeš, stari, ti veš, da jaz v tem trenutku stojim na 2 kontinentih naenkrat, to se pa se ne zgodi pogosto. Lej, zdaj smo na poti od doma že 25-26 dni, se niti nisem prepričan, kjer dan trenutno je, zato ker odkar smo prišli v Rusijo, se je situacija vse malo spremenila, zato ker se mi zdi, da vsak dan, res cel dan preživimo v avtomobilu, ker je naša glavna naloga se sploh premakniti od enega mesta do drugega. Jaz moram priznati, da postajam malo utrujen. Ne pomaga recimo to, da smo včeraj prevozili eno tako dosti razumno razdaljo, če voziš po evropskih cestah, ampak narediti 500 km po dvopasovnicah, kjer se ti odseki, kjer lahko prehitiš tovornjake, zdijo od Boga poslani, pa sploh veren nisem. Vmes smo prešaltali 2 časovna pasova, ker se mogoče sliši zanimiv, wow, dejstvo pa je, da naslednji dan loviš naslednje mesto in da boš moral zjutraj, če hočeš po dnevu še kje videti ali pa posneti, vsem 2 uri prej vstati. A veš, že tako malo spimo, se mi zdi, na večerje hodimo ob 10-11 zvečer, redno se nam dogaja, da nam restauracije zapirajo pred nosom. In se mi zdi, da če kdaj se nam je ta pot začela zdaj malo poznati in če kdaj je zdaj spraviti Tolija od Triglava do Pekinga čisto zares postal en tak izziv.
Ali pa misija, kot mu govorimo že od začetka, sam čisto iskreno. Mislim, voziti se po Evropi je, zdaj, ko vidiš, s čim se ukvarjamo, pa s čim se soočamo, džabe, stari. Vozniki so načeloma v Rusiji precej hitri ali pa vozijo hitrejši, kot smo vajeni v Evropi, s čemer nimam nobenega problema. Ampak dejstvo pa je, da tvegajo veliko več. Ampak ne tvegajo oni sam sebe, tvegajo tudi to, da se meni ali pa komu od ekipe kaj zgodi. Ves čas moraš biti 100% pozoren na to, kaj počne tisti, ki te prehteva, zato ker mislim, vozijo, nam rekel, zdaj v smrtne. Ampak to gre doskrat na knap. In če gre doskrat na knap, začne tudi te po glavi delati, stari, a se bo to išlo, a se ne bo išlo. Gledaš naprej, nazaj, hkrati, vmes se obadaš tudi s cesto, ki postaja vse bolj tečna, tudi v tem, kakšen breme morajo avtomobili skozi dati. Skratka, misija Ledenik res postaja misija za vse. Za stroj, za telo pa tudi. Če ne drugega nam malo tehe daje to, da se pa toli vse boljš počutni. Veš, pa vse ostalo tudi potegne za sabo, če se ti cel dan voziš, ne? Delaš pol po noč, ampak zjutraj, ko je treba iti za volan, moraš biti spočit. Kako boš pa zdaj to združil, pa se pol malo menjaš za volanom. Pa konec koncev tudi, veš, da zdaj smo bili ves čas preklopljeni na internet. Zdaj imamo te ruske kartice, pa podatki tečejo po mili volji. Zdaj pa prihajamo na območja, kjer ne samo, da ni podatkov, stari, ni signala. In to traja uro, 2, 3, veš, take reči. Vse skupaj se malo zamena v primerjavi s tem, kar smo doživeli do zdaj. Tako. Ker moramo pa vseeno stati pozitivni v tem smislu, da imamo še veliko kilometrov za narediti. Glava gor, pa se osredotočiti mogoče na to, da delamo vsebino, pa kilometre malo pozabiti. To je tak ta prav pa naporen road trip.